Nebo vám uspělo. Stvaritve Mikija Mustra so del našega kolektivnega spomina in z tega vidika kar nekako samoumevne. Toda njegova poklicna pot še zdaleč ni bila lahka. Bil je namreč pionir na svojem področju, tudi v evropskem merilu. Samo v Ameriki je bil Disney, pa Fleischer, tisti, ki je Popaja risal, Popaj. No, in literature ni bilo, materiala ni bilo, tudi nihče mi ni znal nič povedati, ker takrat ni bilo. Nihče ni vedel, kako se to dela. In sem mogel pravzaprav čisto sam vse pogruntati. Izvirni greh, kot bi v tistih časih zagotovo dejali, je bila Disneyjeva Sneguljčica. Ko sem jaz to videl, je bilo moje sanje, jaz so dobile obliko. Jaz sem takrat sklenil, da ko bom velik, da bom delal risane filme za otroke. Želja, da bi delal za Disneyja, je bila v takrat še zaprti državi trdega režima za nedosegljiva, zato se je moral znajti po svoje. Takrat sem se včlanil v ta kinoklub v Ljubljanski. In tam so imeli eno kamero, ki smo jo potem predelali, da si lahko po eno pa po eno slikco snemal. No in jaz sem potem narisal zvitorepca, kako gre, kako koraka in kako skoči čez eno ograjo. In to smo posneli in to se je premikalo. Jaz sem bil najbolj srečen človek na svetu. Jaz sem se izšolal, da sem pogruntal, kako to gre, ampak nisem mogel tega pokazati komu, ker ni bilo, nismo mogli posneti, televizije tudi ni bilo, filma nisem mogel delati. Sem pa začel, pa leta 52 sem pa začel risati stripe, ker to je, strip je pa ravno tako kot film. Figure so podobno risane, stilizirane, scenarij je isti kot pri filmu, ne. Stripe je risal že med študijem kiparstva na Likovni akademiji, toda objavil ni ničesar. Strip je bil namreč tabu, simbol kapitalistične dekadence. Ko sem bil na akademiji že drugo leto, sem dobil ponudbo za zvitorepca. Tudi stripov Slovenija ni imela. Mi smo čitali srbske pa hrvaške stripe, kar oni so, pa kupovali iz Amerike. Slovenci pa so bili pa ostri nasprotniki stripo in še potem, ko sem jo že začel delati, kakšno leto sem že je zvitorepec izhajal, so ga pa še enkrat prepovedali. Takrat je pa politika je ugotovila, da to kvari mladino in da to ni napredno, zato ker Rusi tega niso imeli. Potem so pa bravci zahtevali zvitorepca nazaj. No in potem sem jaz nekako dobil eno pravico oziroma dovoljenje, da ga rišem naprej. A to, kar že od nekdaj pritegne bralce, ni zgolj dovršena risba, temveč tudi vsebina. Pri Mustru sta nedeljivo povezani in zdi se, kot da liki kar spregovorijo med tem, ko riše. Včasih je bilo tudi kakšna neumnost, prav zlakotnik je najbolj priljubljen, zato ki je bil mal butast, ne, in je zmeri kakšno ušpičil. In jaz sem se smejil noter, ker sem risal, sem se zabaval. Tudi pri filmih, pri meni so bile tele popularne, recimo Viki pa te figurce, ki sem jih risal, to so bile, ali so bile prisrčne, ali pa smešne. Jaz sem zmeri hotel ljudi zabavati. Pravi lešnik
fiki, sladkor, mleko in kakao. Otroci radi jemo, fiki kremo. S prihodom televizije je dobival vse več naročil za reklame, a njegove sanje so bili daljši filmi, zato se je v iskanju novih izzivov sicer v poznih letih odpravil v Nemčijo. Tam je risal tudi za slovitega francoskega karikaturista argentinskega rodu Guillerma Mordilja. Mordilio je prišel, on je iz Argentine prišel v Evropo in je iskal studio, ki bi njegove filme delal. In je bil razpis. Vsi so morali narediti par sekund z njegovimi figurami filma, kar zisa. In potem je on to pogledal in je on mene izbral, ker sem edini jaz zadel tisto njegov stil. In sem jaz potem imel ekskluzivno pravico, da sem lahko njegove filme animiral. Naredil je nad 400 Mordiljevih filmov, vendar bi na njih zaman iskali njegov podpis. Svetovna slava je prišla torej z rezervo, a vendarle, tudi zato, ker je risal veliko hitreje in natančneje od ostalih, kot posledica tega, da je bil samouk. V Zagreb filmu so film posneli, pa so pa tist stran vrgli, tist material. Jaz sem pa mogel to oprati tiste risbe, pa spet na novo risati in tako sem eno folijo po 20-krat, 30-krat moral uporabiti. In sem se tako navadil, tako racionalno delati, da mi je to potem zelo koristilo v Nemčiji, ker sem brez ekipe sam produciral približno 3-krat več kot oni, ki so imeli studio. Miki Muster je ustvaril impozanten opus, ki presega 5000 tabel stripa in 10 ur risanih filmov. A bolj kot številke vzbuja občudovanje dejstvo, da je zaznamoval domišljijski svet številnih generacij. Njegova ustvarjalnost je namreč brezčasna. Mi je dan. Prvi vers iz zbirke Material razkriva življenjsko in umetniško naravnanost Andreja Brvarja. Pesnik je prehodil zanimivo pesniško pot, od avantgardizma do poezije, ki išče navdih v vsakdanjem življenju in iz tega ustvarja hvalnico bivanju. Pesmi prvega obdobja so nastajale iz volje do moči in njenega nihilizma. To je bilo v 60-ih, 70-ih letih. Se pravi v letih študentskih nemirov, hipijevskega gibanja, okrepljene vere v moč znanosti, tu mislim na človeku pristanek na Luni, predvsem pa so to seveda bila leta vsakršnjih avantgard, tako pri nas kot v svetu. No in tako sem takrat pisal socialno angažirano, protestno poezijo, nastajale so pesmi kot reklame, pesmi kot popevke, pesmi kot reportaže, predvsem pa pesmi montaže. Se pravi montaže, ki so bile zvarjene iz 2, 3, 4 in tako dalje verige pesniških slik in nepredvidljiva, surrealistična vsebina teh pesmi je izhajala ravno iz stika teh pesniških slik. Družbeno kritični naboj pesmi je sčasoma preglasilo spoznanje, da sveta ne kaže na silo spreminjati, ampak mu velja prisluhniti takšnemu, kot je. Precizna montaža prizorov iz vsakdanjega življenja, prežetih s posebno energijo, predvsem pa čudenjem nad eksistenco sveta in človeka, postane pesnikov ustvarjalni kredo. Gre za čudenje, ki je moja osebno in človeško odrešenje pravzaprav. Pesmi tega obdobja, ki še traja, sem sprva pisal v prostem verzu, pozneje pa vedno bolj v prozni obliki,
se pravi najbolj autentični, najbolj pošteni obliki, to se pravi, pišem danes pesmi v prozi. Gre za podobe urbane vsakdanjosti, za slike iz narave, menjavo letnih časov, prizore iz družinskega življenja, za ljubezen do ljudi, do sveta nasploh. Pojmujem moje svoje življenje kot dar. Potem je seveda v prvi vrsti dar to, kar se mi dogaja iz dneva v dan in seveda okolje, v katerem živim. To pa sem najprej seveda jaz sam, moja družina, moje širše okolje, recimo Maribor, Slovenija, svet. Če gledate na življenje na ta način, ne, je seveda čudež. Je pa hkrati tudi strašen čudež. Ne smemo tukaj pozabiti in stvari idealizirati v tem smislu, da je pa zdaj vse idealno, lepo, ah in oh. Ne. Treba je vzeti nase vse krute eksistencialije, v katere smo vpeti. Od bojazni, bolezni, smrti in tako dalje. Vse to je treba vzeti nase in kljub temu videti dragocenost tega, če mor pravimo življenje, in kljub temu videti v življenju dar. V pesnikovi najnovejši zbirki Material preberemo, da resnično živeti pomeni sproti odpravljati svoje predstave o življenju. Prav gotovo je pa res tudi to, veste, da delam nekatere stvari tudi zavestno. Da skušam v tem ponorelem svetu okrog nas, zlasti ponorel slovenski svet, kakršen v tem trenutku je, zavestno se omejiti pred to norostjo, pred tem nihilizmom, ki nam vlada, ki nas botli, ga zavestno ustaviti pred svojim svetom, pred svojo vizijo, če hočete, in se predajati svoji viziji oziroma svetu, kakršnega pač vidim. Pesniški jezik Andreja Brvarja je svež, ustvarjalen v iskanju pomenskih in zvočnih otenkov. Duhovit, ko izrisuje paradokse življenja. Življenjsko resničnost odslikava tako, da odpira oči in srce za čudež biti. Imeti respekt pred tem, kako kaj poveš. Ne razsipavati z besedami. Skušati povedati točno to, kar želiš z minimalnimi besedami. Ne gre samo za odgovornost do jezika, gre, da z njim odbleskneš točno tisto čustvo, tisto sliko, tisto, kar te je prizadelo in kar si videl. To pa ni zmeraj lahko. Ti moraš to uprizoriti v jeziku tako, da bo tudi bralec rekel, oh, pa res. To je umetnost literature in še zlasti poezije. Draga bralka, spoštovani bralec, na vse zadnje pa, ste že kdaj pomislili, s kom vse ste se rokovali? Ste že kdaj pomislili, s kom vse so se rokovali tisti, ki so se rokovali z vami? In oni, ki ste se rokovali z njimi? In tako dalje in tako naprej. Ste že kdaj pomislili, da ste se upeti v to nevidno mrežo sklenjenih rok, posredno rokovali z vsemi ljudmi na svetu, ne glede na barvo kože, versko pripadnost ali politično prepričanje. Nekaj je strast do tega, kar počneš, nekaj je dril, ampak kar pa dejansko tebe naredi, da ti priješ do nekega stika, so pa kilometri.
Vrhunska plesna umetnika Rosana Hribar in Gregor Luštek sta postala prepoznavna po inovativnih in virtuoznih duetih, ki jih že dobro desetletje ustvarjata v Plesnem teatru Ljubljana. V njih iskreno pripovedujeta svojo osebno zgodbo skozi tehnično dovršen, poudarjeno izrazen gib z elementi akrobatike. Lirično obarvan duet 14 zrcali njun dolgoletni koreografski, izvedbeni in osebnostni razvoj. Je to je res najno življenje, mislim, ti dueti je res en tak prerez življenja. Sam je, jaz recimo zdaj po vseh teh duetih je v bistvu začutiš prehajanje. Tudi recimo, kadar sva plesala prejšen duet, pa je bil že naslednji narejen, imaš občutek, kakor da ta nov duet varaš s starim. Ker enostavno nekako ne moreš se več poistovetiti s tistem, kar je bilo v prejšnjem duetu, ker si zdaj v neki novi zgodbi. Ja, ker življenje gre naprej, ne? Ne moreš se vračati nazaj v preteklost. Korak v dvoje po Piji in Pinu sta Novomeščana posvetila slovitemu baletnemu paru Piji in Pinu Mlakar. V predstavi pomensko združujeta zgodbe treh parov različnih generacij in subtilno povezujeta različne žanre. En odlomek je, kjer pa vem, da sva hotla ujeti občutek te njune jadrnice. Ne, ona dva sta tako rada jadrala, še pri 70 letih sta jadrala, prijadrala. Ta občutek te jadrnice na morju, ne? In spomniš te, Jambrčice sva rekla. Recimo, meni bi to en prekrasen moment, kako sva hotla, kako sva iskala to atmosfero, kako jo res v gib dati, kako ta občutek dobiti. Ja, ona je bila... S čim? Kako, ne? Kako prenesti nekaj tacga v eno tako abstraktno formo, kaj sodobni ples? Prejemnika Župančičeve nagrade leta 2011 ustvarjata koreografije za plesno, dramsko in operno umetnost. V tujino so jima odprle pot visoke uvrstitve na mednarodnih koreografskih in plesnih tekmovanjih. Zaradi perfekcije umetniškega izraza, ki je nastajal v njuni profesionalni in intimni povezanosti, ju radi primerjajo s Pijo in Pinom Mlakarjem. Jaz mislim, da se stil pa ples sploh načrtno nekakor ne more zgoditi. Da ples je intuitivna stvar in lahko izhaja samo iz intuicije in to, kar se razvije. Tako da jaz v svoje emocije pa načinu plesa sploh ne morem govoriti. Ker ko se zgodi, se zgodi. Tudi z besedo ga je težko opisati oziroma nemogoče. Lahko ga objameš. Poezija je še najbliže temu ali pa muzika. To sigurno se moraš organizirati, ne. Imaš oporne točke, imaš eno strukturo, si zadaš neko metodo dela, ne, ampak vseeno se bomo tle strinali z Gregorjem in z Mlakarjem, ne. Pino Mlakar je to napisal, ne. Umetnost se začne z intuicijo in z njo tudi gradi. Marko Jakše se pred mediji skriva, ustrajno, zagrizeno, že od začetka. Od zgodnjih 90-ih redno razstavlja po slovenskih umetniških razstaviščih. Njegove slike so povsem zunaj sodobnih umetniških tokov, a kljub temu bi ga lahko označili za modernista, postmodernista ali sodobnega umetnika. Na prvi pogled so njegove slike kot prividi, sanje. Motivno so močno heterogene in razplastene. Iz njih pa veje nekaj težkega in temačnega, nekakšna zmečkanost, izvotlenost. Kot da bi si s slikarjem ne delili istega sveta. Pa vendar je povsem mogoče, da je Jakše kot človek povsem neobremenjen.
Formalno so te slike vezane na različice nadrealizma izvirajočega iz del nizozemskega slikarja Boša, ki je živel v drugi polovici 15. stoletja. Tehnično so Jakšetovi izdelki plod trdega dela in dolge koncentracije. Ljubljančan, ki se je odselil v okolico Velikih Lašč, k sebi spustile malo koga. Kljub temu, da je leta 1987 diplomiral na Akademiji za likovno umetnost, sam zase pravi, da je akademijo zapustil kot samouk. Nič se ga ni dotaknilo. Zdaj na lep način slika grozljive stvari. Sodobna glasba ima v prejšnjih letih sem skladal skladbe, ki so imele sloved iz Roger Tenisa. Vito Žura je eden najprodornejših skladateljev mlajše generacije, ki ustvarja instrumentalno, vokalno in elektroakustično glasbo. Podiplomsko se je izobraževal v Dresdnu, Karlsruheju in Frankfurtu, bil je tudi štipendist nemške vlade v Rimu. Njegove skladbe naročajo in izvajajo ugledni ansambli za sodobno glasbo, zlasti nemški in avstrijski, ki so prepoznali njegovo izvirno glasbeno govorico. V sebi čutim predvsem željo po glasbenem izrazu, se pravi po oblikovanju glasbenih misli. Tako da glasbena ideja toliko ne zavisi od samega okolja. Jaz potrebujem recimo mir in čas za sebe, da glasbeno idejo razvijem. Povsem neodvisno od tega, ali je sonce ali dež. Če sem recimo v čustveno nestabilnem stanju, je edina razlika pri skladanju, da bom počasnejši v tem, ker se ne morem toliko skoncentrirati. Ampak če bi opisal en standardni nastanek glasbene misli pri meni je, da grem recimo zvečer, predvsem ko je tema, na sprehod v park, kjer ni drugih oseb, imam čas, da zaprem oči, da slišim v sebi brez moten tone in glasbene barve. In ko se vrnem, seboj nosim eno idejo, ki si jo točno predstavljam in jo potem zapišem. Računalnik je pri vseh kompozicijah njegov pomemben pripomoček, saj je razvil poseben program, ki mu omogoča večplasten način komponiranja. M-Matrix je moj produkt, ki je optimiran za moje potrebe, ki ni dokumentiran, da bi ga tudi nekdo drug uporabljal, jaz tudi nisem predvidel, da ga kdo drug uporabljal. Moje iskanje je potekalo že od študija naprej predvsem v barvah zvoka, ampak ko sem študiral v Nemčiji, sem videl, da moram jaz svojo glasbo urediti na en poseben način, da ima ta glasba en svoj puls, ki ga mogoče drugi umetniki nimajo. In začutil sem potrebo, da si ustvarim en ritmični raster, v katerem skladam in sem ga zelo strogo definiral. Te ritmične možnosti imajo dosti variabilnosti, ampak predvsem gre za to, da notni zapis ni prekompliciran. Vito Žuraj verjame, da je prihodnost umetnosti v spoju spoznan preteklosti z vizijami prihajajočega časa. Zato ne deli glasbe na staro in novo, ampak na tisto, ki ga gane ali pa pusti ravnodušnega. Spoštuje glasbeni izraz skladateljev preteklih stoletij in sodobnikov, sam pa ustvarja specifičen glasbeni jezik, ki je lasten le njemu in nagovarja poznavalce in izvajalce sodobne glasbe po vsem svetu.
pija? Zakaj krvaviš, pija? Zakaj si vsa krvava? Kjero sem sekala luknje v... Članica igralskega ansambla Slovenskega ljudskega gledališča v Celju si kdaj pa kdaj privošči skok še kam drugam. Tako se je zgodilo zapiranje ljubezni v mini teatru, kjer zasebni par odigra odrski par v razhajanju. Realistična igra, ki hodi po robu, kruto in boleče iskreno, za kar je bilo potrebno veliko poguma in igralskega preizkušanja skupaj z Markom Mandičem. Da napolniš ta prostor neizrečenega, se pravi, da te besede, ki jih izgovarjaš, da imajo resnično podlago, ki se jo čuti, sva verjetno zavestno ali pa tudi nezavestno odkrivala, zavestno raziskovala, nezavedno občutila, se skozi ta študij na novo nekako spoznavala v dobrem, slabem, v življenju in v umetnosti. Tako da ja, definitivno ena ključnih igralskih in seveda tudi življenjskih izkušenj je ta vloga. Imamo čas, da je med nami tista, ki jo je žirija za nagrado Žarmen Bomo ravno kar odlikovala za njen roman Dežela naveličenost. Očarljiva in skrivnostna Nathalie Oppenheim. Super, dve sezoni sta za mano. Moram prav izpostaviti, kako poveš, kar si odigral, Jasmine Reza, ki jo je režiral Janez Pipan, to smo blazno živali cela ekipa. In strašno živam, kadar se zgodi. Med mano in soigralci neka kemija. Odpre se asociativna polja, odpre se intelekt, kako hočeš to sestaviti. Potem na vajah poskušaš vsem možen, s telesom, svojim umom, glasom, sestaviti neko idejo, ki si jo začutil skozi prvo branje, da bo ta čim bliže temu, da boš ti lahko naredil, kakor si zamislil in da seveda tistemu, ki te vodi, režiserju in seveda sem svojim igralcem, da se bo to upletlo v to. No, in to mislim, jaz obožujem cel ta proces, jaz imam strašno rada vaje, strašno rada odkrivanje. Kakšen se vam je zdaj seks? Kolikokrat sta ta teden seksala? Ga ljubite? Pri ustvarjanju me sploh zelo zanima, kako narediti iz vsake vloge čim bolj človeka. Da bi bila polnokrvna vloga, da se mi v prvi vrsti verjame, potem pa se osredotočim na formalnost, na različne izrazna sredstva tega. In recimo vloga vodje v krčih je ena taka... Pri prvem branju bi celo lahko mislil, da je črno-bela, ker je tako zelo kruta, kako manipulira z svojo podrejeno. In sem se zelo trudila, kako jo narediti človeško, kako jo razumeti. Jaz ne rabim odobravati svojega lika, moram ga pa razumeti. To čisto. Pija Zemljič je natančna, študiozna in zanesljiva interpretka širokega dramskega razpona, poseben izziv pa so za njo vedno filmske vloge. A se zavedate, kako sta gnusna? Vera? Pri paniki. Pri jasni sem se pa bala, moram priznati, da bi zdrsla, ne? Da bi zapadla v stereotip te vloge, te eterične, poduhovljene ženske, polne na svetu, ki pa je sam izpodrsne tam, kjer je prepričana, da do popolnosti obvlada situacijo. In sem hvaležna sestri, da mi je dala eno tako vlogo, za katero sem res mislila, da sem miss cast, kako rečemo. Tako da ja, pa da ustreza žanru romantični komediji, pa da sem se lahko poigrala tudi s tem. Jasno. Nehaš, prosim? Ja. Kaj mi kar slabo rata. Okej. Vera, pust ključe pod kanom. Thank you.
Med študijem na koledžu Berkeley v Bostonu je Jure Pukl prvič obiskal New York. Tja se je delovno vračal tudi v naslednjem desetletju med izpopolnjevanjem na Dunaju in v Hagu. Predlani pa si je v glasbeni Meki ustvaril svoj dom. Pravi, da te to mesto poje kot velika ambiciozna usta. Vse posod so odlični, odlični glasbeniki, ki lahko konkurirajo tudi New Yorkskim. New York ima sam eno posebnost, da ima to neko živalsko energijo, ki jo ta glasba nekako nosi v sebi. Mogoče poslušalci, ki vsaj malo poznajo jazz, tudi vejo, odkot jazz izvira, kako je jazz nekako se pojavil, kdo so bili prvi glasbeniki in sploh glasbeniki, ki so začeli to vrst gojiti. In je nekako še vedno to njihova kultura, njihov jezik. Tudi recimo, če primerjam s Frajtonerco, jo lahko čujemo vse posod po svetu, ampak še vedno nekako se ve, kje so najboljši frajtonerski glasbeniki. Se pravi, ta kontakt v New Yorku z vrhunskimi glasbeniki je veliko lažji in bolj oseben, kot pa kjerkoli druge. Izboriti si mesto med tisoči odlično podkovanih glasbenikov je velik izziv. Celo New York je premajhen za vse in za preživetje Pukl vsaj polovico leta preživi na snemanjih in turnejah po svetu. Bil sem na Japonskem lani, kjer sem šel čisto sam in sem tam dobil band, ritmsko sekcijo, bobnarja, basista in pianista. In smo se nekako spoznali in iz nič začeli delati glasbo. V čemer sem tudi se mi zdi kar dober, začel sem v rokovski glasbi, potem sem igral v godbi na pihala, potem sem igral kitaro, spet v drugem rokovskem bendu, potem klarinet, saksofon, študiral klasično glasbo, se pravi, sem nekako navajen biti kameleon. Trenutni ustvarjalni zagon mu ne dopušča, da bi živel v Sloveniji, se pa v domovino redno vrača nastopat in delat. Na primer v Velenju sem umetniški vodja Max Club Jazz Festivala, za katerega sem se odločil, da bom bukiral samo slovenske glasbenike kot vodje projektov. Lahko pripeljajo seveda tujce, ampak vodje projektov so Slovenci, zaradi tega, ker sami slovenski glasbeniki nimamo dosti priložnosti nastopati v Sloveniji, ker ni jazzovskih klubov, ker ni dovolj festivalov in ker je pač trg sam premali. Jure Pukl podpisuje 7 avtorskih zgoščenk in vrsto sodelovanj z vidnimi imeni jazzovske scene. Po besedah pianista Vijaja Jera je zanimiv mlad glasbenik z izvirnimi idejami za sodobno glasbo. Jaz nikoli nisem delal kompromisov, kar je mogoče zaslužna tudi moja družina, ki nikoli me ni vprašala, zakaj. Ne strmim za še večjo hišo in še enim bazenom na drugi strani, čeprav nimam niti enega. Ampak živim za te trenutke v glasbi, za trenutke na potovanjih. In to me nekako navdihuje, navdušuje še za naprej. Za življenje glasbenika se odločil z vso predanostjo. Nisem si zastavil cilja, pač pa uživam na poti, pravi Jure Pukl. Marjan Strojan je v mladih letih prevedel izbor Canterburyjskih zgodb. Iz tega izhodišča je prevajalsko delo še desetletja nadaljeval in ga nadgradil s prevodom Torza Canterburyjskih povesti, velikega klasičnega dela angleške in svetovne književnosti 14. stoletja. Juan za April bit he show resoto. The drift of March has pierced to the road and path of every vine in which liquor.
Which were two engendered. Čudna angliščina, ja. Vse jo treba naučiti, ne, mislim, ne pride samo od sebe. Geoffrey Chaucer, ustvarjalec književnosti angleškega poznega srednjega veka in glasnik renesanse, nesojeni dvorni poet, ki je služil trem kraljem, je v literaturo uvedel novo snov, vsakdanje življenje. Nanj je močno vplival francoski vers. Strojan se je s povestmi začetnika novejše angleške književnosti začel ukvarjati že pri 18 letih. Kaj človek mlad je, mu je vse lahko. No. Imel sem srečo, ne, pravzaprav, imel sem srečo, ker sem hodil z neko angležino, ne, takrat. Sem imel punco iz Anglije in ker je bila, ali pa saj imela se je za Škotino, je hotla iti na njihov, na najboljšo škotsko univerzo, na St. Andrews, ne, so bili kar težki sprejemci in tam je potem morala to malo znati. Ne. Jaz sem se seveda to od nje naučil, ne, hiter. Tako da so drugače se ne bi. Ne. Chaucer je nameraval napisati kar 120 povesti, ironija usode je hotela, da jih je zgolj 23, a se je z okoli 17.000 verzi, ki so za prevajalca trd oreh, kljub vsemu vpisal v zgodovino. Chaucerjeva literatura ironizira in tipizira ter izraža upor proti avtoritetam vseh vrst. Chaucer je bil v bistvu, res da pripada srednjemu veku, ampak v bistvu je bil humanist, tipa kot Petrarka in Boccaccio. Ne. Petrarko je zgleda tudi posebno poznal. Ne. V humanizmu je ena, bi rekel, ena ta linija ironične distance in kritike družbe se razume sama po sebi, ker je to tist humus, iz katerega je humanizem pravzaprav tudi nastal. Ne. Je že to tekst, ki je v tem smislu modern. Ne. Canterburyjske povesti, zgodbe romarjev na grob Thomasa Becketa odsevajo angleško življenje svojega časa. Njihov avtor je predvsem inovator v verzologiji. Pisanje poezije in prevajanje sta dve popolnoma različni zadevi. Tukaj ni ustvarjalnosti. Prevod je prevod. Mečkan včasih, ne, si lahko ustvarjalnosti prevošeš tam, kjer kakšne stvari ni mogoče izraziti na isti način, in tam potem se da, ne, z kompenzacijo, ko je treba poiskati nek podoben izraz ali pa pač nekako, ali tudi pri oblikah, ne, se malo znajti. Ne. Recimo Chaucer ima nekaj, kar se imenuje heroični kuplet. Ne. To je oblika, ki jo imam pri Prešernu. Tle seveda je ta posluh, ne, za Prešerna, tu mi je pomagal. No. Drugače sta pa to dva različna poklica. Chaucer je v Anglijo prinesel silabični metrični sistem, uporabil jambski pentameter in se odmaknil od akcentuacijskega aliteracijskega staroangleškega verza. S prevodom se je uspešno spopadel pesnik Marjan Strojan, ki svojim opusom lušči plasti preteklega. Poleg Chaucerja je prevedel tudi staroangleški ep Beowulf in Miltonov Izgubljeni raj. Thank you.